V današnjem članku govorimo o tem, kako čim bolj uspešno pripraviti telo do tega, da bo izgubljalo čim več maščob in še posebej, kot smo napisali, se pravi, da ne bomo osredotočeni samo na to, kako izgubljati kilograme, ampak predvsem, da boste uspeli izoblikovati vaše telo. To pomeni izgubiti čim več maščobe in ohraniti ali celo pridobiti, povečati mišično maso. Piše v članku, da je zato pomembno, da ne delate aerobne vadbe, ampak da trenirate z utežmi, recimo kompleksne vaje in tako dalje. Zdaj pa, da si boste lažje predstavljali, mogoče ste že večkrat opazili, da tudi na spletni strani ali na Facebook strani omenjamo trening German Body Composition, in ker večina verjetno ne ve, kaj je to, bom na kratko povedal. Spravi, German Body Composition je ena oblika treninga, ki je posebej osredotočena na to, da je v bistvu izguba maščobe in ohranjanje mišične mase poglavitna točka oziroma glavna naloga tega treninga. In je v bistvu eden izmed redkih treningov, kjer lahko rečemo, da se dela izključno z utežmi in ni nobene aerobne vadbe zraven kot namena, da bi s tem izgubljali maščobo. Tako da jaz vam bom zdaj pokazal en primer iz knjige. Morate povedati, da recimo ta primer zdaj, recimo iz programa, kjer bi trenirali 4 dni, mi bomo pogledali samo en dan, pa da vidite princip, kako se dela, drugače pa lahko seveda nas kontaktirate ali pa tudi malo pobrskate po spletni strani ali po internetu in boste našli veliko navodil glede treninga German Body Composition. Zdaj jaz malo kamera. Torej, German Body Composition je trening, ki ga je v bistvu oblikoval Charles Poliquin, to je zelo znan trener, katerega licence tudi redno opravljava. In zdaj tukaj vidite, se pravi, vaje so označene kot A1, A2, B1, B2, C1, C2, D1, D2. Kaj to pomeni? Tukaj vidimo primer, trening dan 2 in 4, se pravi za nekega, ki je srednje težavnostne stopnje. Prva vaja A1 je po tem programu, se pravi split squat, pomeni izpadni korak. Tukaj je primer z privzdignjeno nogo spredaj. Prvi teden delamo 8 do 10 ponovitev. Tempo 4-0-2-0, to pomeni, da se 4 sekunde dela ekscentrični gib, ko se mišica razteza, od spodaj ni pauze, 2 sekunde koncentrični gib in na vrhu spet ni pauze. Počivamo 75 sekund in se lotimo vaje A2, ki je v tem primeru pull down oziroma potek na prsi za hrbtne mišice. Spet tukaj naredimo 12 do 15 ponovitev, tempo je tukaj malo drugačen in počivamo 75 sekund. Na to se vrnemo na vajo A1 in kako vidimo, naredimo 2 serije. Ko to opravimo, se lotimo naslednjih dveh vaj, to sta B1 in B2. Naredimo jih po enakem principu, kot smo delali vaj A1 in A2 in enako tudi C1, C2 in D1 in D2. Tukaj vidimo, recimo imamo še potem v kombinaciji B veslanje v predklonu, druga vaja, spravi B2 je potisk z ročkami na poševni klopi za prsa, C1, C2 dvig na prste za meča in na kablih za triceps iz te komovca. Vaje D pa so leg press in reverse sit-up za trebušne mišice. Tudi pauze se razlikujejo, kot pa vidite, je pa ena sprememba v tednih, se pravi, intenzivnost stopnjujemo tako, da iz tedna v teden krajšamo pauze. To je zelo pomembno. Zdaj pa, zakaj je to pomembno? To tudi večkrat govorimo, se pravi, ravno ta postavka, da pa krajšamo pauze med serijami, pa pripomore k temu, da povečamo izločanje mlečne kisline, kar pa privede do posledično povišanja nivoja rastnega hormona, ki je glavnega pomena za izgubo maščobe. Evo, to je to.
Malo se osredotočite na kompleksne vaje, poskusite recimo trening German Body Composition, primerno oblikujte svoj jedilnik in rezultati bodo sigurno tukaj. Se vidimo naslednjič. Adijo!